Kako lahko živimo bolj pristno, bolj avtentično, s pomladjo v naši biti, veselimo se, kolikor se moremo in presenetilo nas bo. To je naša lastna bit. Kamorkoli gremo, bo tam in cvetje se bo še naprej osipavalo na vas. To je duhovna pomlad. Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako kaj danes? Uživate svoje življenje napolno, delate to, kar ljubite, se razcvetate bolj in bolj, čutite to pomlad v sebi, kako se želi izraziti skozi vas, čutite naravo vas, kako si želi postajati bolj in bolj realna, bolj otipljiva, bolj tukaj, v prisotnosti, v tem trenutku, usidrano v tem, kdo ste v resnici. Sebi ste ljubezen, zdaj pa to izražate bolj in bolj in bolj. Izražate to lepoto, ki jo imate v sebi, taki kot ste, ste največji dar našemu lepemu čudovitemu planetu Zemlja. In ko izbirate biti pristni, s tem dvigujemo vibracijo celotnega planeta, da lahko skupaj ustvarjamo čaroben svet za nas vse, da živimo v obilju, da živimo v ljubezni, da živimo v radosti, da delamo to, kar ljubimo. In seveda spoštujte svojo notranjo, spoštujte svoje srce in seveda mu prisluhnite. Izberite danes še malo več sreče, izberite danes še malo več veselja. Pojdite v naravo, povežite se z naravo in res bodite to, kdo ste v resnici. Bodite v centru svojega srca. Naj bo srce vaš vodnik, naj bo srce vaš kompas. In seveda bodite hvaležni za karkoli že zdaj imate. Ker s tem odpirate vrata še več dobrevo, še več vsemu temu, kar ste. In sprejmite odgovornost za svoje življenje, ker potem je lažje, ker potem ste vi kreator svojega življenja. Ti si kreatorka svojega življenja, ti si kreator svojega življenja, ker si sama usmerjaš, sami si usmerjamo svoje življenje v smer, ki nam je pa zaželjena, ki pa si jo res želimo. Delajmo stvari, ki nas navdihujejo, ki nas spodbujajo, ki nas podpirajo in seveda še bolj odprimo srce ljubezni, še bolj odprimo srce in seveda si ga napolnimo, najprej z ljubeznimo, da sploh imamo kaj dati, napolnimo si ga srečo, napolnimo si ga z radostjo. Zdaj pa je čas za kavico, čin, upam, da že imate svojo pripravljeno. Vprašanje za ta teden pa je, kako lahko zaživimo še bolj pristno to, kdo smo v resnici. Začeli pa bomo z našimi Osho Zen Tarot kartami. Torej živite, smejte se in praznujte. Praznujete kaj, kdo ste, praznujete kaj svoje življenje. Danes je vaš dan, da se še res bolj poslušate in si ustvarite čudovit, izjemen dan. In seveda, to že poznate, Osho Zen Tarot karte. In ko sem vprašala, kako lahko živimo še bolj pristno, poglejte, kako lepo karto smo dobili. Kaj ni čudovita, poglejte, kako je ta oseba lepo prepletena s cvetjem. Čudovita karta. Torej, kako lahko živimo bolj pristno, da smo dozoreli, v bistvu, da dozorimo, ker ni to neke vrste dozorevanja s tem, ko si upamo biti pristni, ko se pokažemo v naši pristni luči, je to dozorelo. Zdaj pa še vam preberem. Mavrice, fizični svet, as, mala arkana, dozorelost. Razlika med stebli in cvetovi je enaka kot med tem, da vi sami ne veste, da ste Buda in med trenutkom, ko veste, da ste Buda. Pravzaprav ni načina, kako bi bili karkoli drugega. Buda je povsem razcvetel, polno odprt. Njegovi lotosi, njegovi cvetni lističi so dosegli dovršenost. Buda je povsem razcvetel, polno odprt. Njegovi lotosi, njegovi cvetni lističi so dosegli dovršenost. Zagotovo je biti popoln in poln pomladi veliko lepše, kakor jesenska rosa, ki pada na lotosove lističe. To je ena od najlepših stvari, ki jih lahko opazujete.
ko jesensko listje pada na lotosove liste in sije v jutranjem soncu, kako resnični biseri, vendar je to seveda hipna izkušnja. Ko sonce vzide, začne jesensko listje izginjati. Tu je v bistvu mišljeno, da je lepota v rosijsku nastane zjutraj v jeseni, kako se potem sonce odseva skozi tiste čudovite kapljice, ampak potem, ko sonce gre više, ta rosa izgine. To je minljiva lepota. V sebi pa imamo lepoto, ki je stalna, ki je kot lotosov cvet, ki se razcveta in cveti in je odprta, nenehno, neprestanoma. Zdaj pa naprej. Te začasne lepote zagotovo ni mogoče primerjati z večno pomladjo v vaši biti. Ozrite se nazaj, kolikor morete daleč preteklost in od nekdaj je bila tam. Veselite se, kolikor se morete in presenetilo vas bo. To je vaša lastna bit. Kamorkoli greste, bo tam in cvetje se bo še naprej usipavalo na vas. To je duhovna pomlad. Torej, kako smo lahko še bolj pristni, da živimo duhovno pomlad, da imamo in čutimo to večno pomlad v naši biti. Od nekdaj je bila tam. Veselite se, kolikor se morete in presenetilo vas bo. To je vaša lastna bit. Torej, radost, veselje je vaša lastna bit. Figura stoji sama, tiha, a vendarle pozorna. Notranja bit je polna cvetja, ki nosi s seboj pomlad in obnavljanje. Kamorkoli ta človek gre, notranji razcvet in celostnost, ki jo čuti, mu podarjata možnost neomejenega gibanja. Lahko se pomakne v katerokoli smer, navznoter ali navzven. Vse eno je, saj njegove radosti in zrelosti ne more zmanjšati nič zunanjega. Prišel je do obdobja osredinjenja in širine. Beli si okoli figure je njegova zaščita in hkrati svetloba. Vse življenjske izkušnje so ga pripeljale do tega časa popolnosti. Ko izvlečete to karto, dobro vedite, da vam ta trenutek prinaša dar za dobro opravljeno trdo delo. Vaši temelji so zdaj trdni. Uspeh in sreča pa sta vaša, kajti to je zunanji izid tistega, kar ste že doživeli v sebi. Torej, kako lahko zaživimo bolj pristno, da v sebi nosimo to pomlad in obnavljanje, kamorkoli gremo. Notranji razcvet in celostnost, ki jo čutimo, nam podarja možnost neomejenega gibanja. Lahko se pomaknemo v katerokoli smer, navznoter ali navzven, vse eno je, saj njegove radosti in zrelosti ne more zmanjšati nič zunanjega. Vaši temelji so zdaj trdni, uspeh in sreča pa sta vaša, kajti to je zunanji izid tistega, kar ste že doživeli v sebi. Torej, kako lahko živimo bolj pristno, bolj avtentično? S pomladjo v naši biti, veselimo se, kolikor se moremo in presenetilo nas bo. To je naša lastna bit. Kamorkoli gremo, bo tam in cvetje se bo še naprej osipavalo na vas. To je duhovna pomlad. Zdaj pa imamo našo naslednjo knjigico Pozitivne misli za vsak dan od Louis LeHay. In ko sem vprašala, kako lahko živimo bolj avtentično, sem dobila zanimive odgovore. V bistvu sem jih kar prebrala nekaj. Čakajte, tu se je začelo. Sprejmite posledice tega, da vam ne uspe izraziti, kdo in kaj v resnici ste. Pravo samopodobo boste izrazili na podlagi
samoocene, integritete, poštenosti in pripravljenosti spremeniti se. Christian Northrop, doktor medicine. Torej, dobili smo takojšnji odgovor na naše vprašanje, kako lahko živimo bolj pristno, da sprejmemo posledice tega, da vam ne uspe izraziti, kdo in kaj ste v resnici. Pravo samopodobo boste izrazili na podlagi samoocene, integritete, poštenosti in pripravljenosti spremeniti se. Christian Northrop, doktor medicine. Torej, sproti izražamo našo pristnost in se samo ocenjujemo. Smo res bili pristni, smo že lahko malo bolj pristni in potem to vnašamo naprej v naše življenje. Cenite vsa razmerja, ki ste jih kdajkoli imeli. To so vaši najboljši učitelji, dobrem in slabem. Christian Northrop, doktor medicine. Moram se vam malo naprej prebrati. Prepričanja so temelj in podpora vsemu, kar počnete. So ključni element za nadzor vaše lastne usode. Keith D. Harrell. Resnično srečo poiščite v sebi. Če se zanašate le na zunanje okoliščine, sreče ne boste našli. Keith D. Harrell. Pa še dve. Znebite se želje po nadzoru. Zaupajte v modrost Božjega načrta. Jerry Richardson. Spoštujte svoje prioritete. Če ni brezpogojen da, potem je ne. Jerry Richardson. Zdaj pa še imamo našo zadnjo knjigico od Louise Lehej. 101 pot do sreče. Odprlo pa se mi je tukaj, ko sem vprašala, kako lahko živimo bolj pristno. Namesto, da razmišljate o pomankanju, začnite razmišljati o blaginji. Povabite uspeh v svoje življenje. Reprogramirajte svojo podzavest s prepričanji, ki bodo ustvarila čudovite, povzdigujoče, radostne dogodke v vašem življenju. Tako, moje drage, moji dragi, sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell, sledite svojemu srcu, delajte še več tega, kar vas res veseli. Zdaj smo dovolj zreli, da si ustvarjamo pristno, srečno, bogato, radostno življenje in tega smo vredni. Odprimo svoje srce, da se nam napolni z ljubeznijo. Sami si ustvarjamo svojo srečo in ustvarjamo si notranjo pomlad. Kot bi rekel Osho, vedno je prisotna s tem, da izbiramo veselje, da izbiramo radost, da izbiramo pristnost, da izbiramo to, kdo smo v resnici. In naše življenje bo še bolj prežeto in otipljivo s to čarobnostjo življenja. Poslušajte svoje srce. Lep, čudovit, izjemen dan. Adijo, čau.